Akcija nikakor ne bi tako uspela, če ne bi k njej pristopili tudi konjiški skavti pod vodstvom Dragana Marinoviča, ki so ves mesec pred akcijo pridno preverjali, popisovali in upisovali v digitalni zemljevid vsa črna odlagališča, o katerih so dobili informacije. Ko je bila večina dela za udeleženci akcije, je za našo ekipo bil na voljo tudi Dragan Marinovič. Dragan Marinovič, vodja skautov iz Slovenskih Konjic, kako je potekalo v bistvu popisovanje in tudi realizacija čiščenja odlagališča v konjiški občini? Sam popis smo izvajali na podlagi fotoposnetkov iz Geopedije, ki so izvedli študenti največkrat iz Fakultete za geografijo v Ljubljani. Izvedli smo ga v dveh terminih, dva vikenda, dve skupini skautov, po pet skautov. Izbrali smo si območja, razdelili teren in šli dejansko pregledati, kaj se dogaja, kje so odpadki, kje jih ni, in je to bilo to. Ta popis bo v bistvu dobra osnova tudi za naprej, za delo naprej. A je v bistvu na tem možno graditi še tudi akcije v bodoče? Vsekakor. Sistem je ustal, odlagališča so notri zavedena. Zdaj se bo v naslednjem tednu ali pa 14 dneh se bo zavedlo vsa odlagališča, ki so bila očiščena. Vsa neočiščena ostanejo notri in še vsekakor zmer se lahko dopolnjuje, če se kje opazi kakšno novo dodatno divje odlagališče. Seveda pa je največji kamen odgovornosti ob izvedbi akcije padel od srca vodje koordinacijskega odbora Primožu Punčuhu, ki ob prijavi k udeležbi Leo kluba Konjice ugotovil, da se je društvo prijavilo prvo, ter tako na nek nepisan način prevzelo tudi vodenje koordinacijskega odbora za Slovenske Konjice. Akcija je uspela prav odlično, prijavljenih je bilo več kot 1400 prostovoljcev, pobrali smo 43 ton odpadkov, to je znaša skupaj skoraj 300 kubičnih metrov odpadkov, tako da smo resnično navdušeni nad odzivom ljudi, nad prijavljenimi, res delalo se ogromno, naredilo se veliko, tako da smo res zadovoljni. Akcija ni samo enoletna, verjetno bo obstajala tudi v bodoče, kako se zadeve zamišljate na bodoče? Upam, da bomo akcijo ponovili, sicer mogoče malo v drugačnem organizacijski obliki. Zdaj bomo pa poskušali narediti, da bo to tradicionalna akcija, ker bistvo te akcije je osveščanje ljudi, da ljudi opominjamo, da je potrebno skrbeti za okolje in da odpadke je potrebno ločevati. Akcija niti slučajno ne bi uspela tako dobro, če pri njeni pripravi ne bi pomagali lokalni mediji, Skala TV Info, Novice DOO in Radio Rogla. Pri izvedbi pa so najbolj pomagali sponzori in donatorji, ki so prostovoljce opremili z materialom, predvsem rokavicami in vrečami, ter tudi s kamioni, traktori in kombiniranimi vozili. Za hrano in pijačo so poskrbeli lokalni gostinci, nekatera podjetja pa so prispevala tudi denarna sredstva za pokrivanje stroškov goriva ter samega zaključka prireditve na mestnem trgu v Slovenskih Konjicah.